V Sloveniji obratuje 200 tisoč podjetij. Mala in srednja velika podjetja predstavljajo več kot 99% vseh podjetij v Sloveniji. Zato lahko upravičeno trdimo, da predstavljajo hrbtenico našega gospodarstva. Skupaj je v malih in srednjih velikih podjetjih zaposlenih skoraj 70% ljudi. Poraba energije v podjetjih oziroma industriji predstavlja več kot četrtino porabljene energije in zato lahko ocenimo, da mala in srednja velika podjetja porabijo več kot 20% energije v Sloveniji. To predstavlja porabo ogromnih količin električne energije, fosilnih goriv in deloma tudi že energije iz obnovljivih virov. Kjer imamo visoko porabo energije, imamo tudi velik potencial za zmanjšanje rabe. Zato bomo v tem in seriji prihajajočih kratkih posnetkov predstavili, kako lahko mala in srednja velika podjetja s povečanjem energetske učinkovitosti zmanjšajo svoje izdatke, izboljšajo svoje produkte in dejavnosti in utrdijo svoj položaj na trgu in s tem pomembno prispevajo v boju za zmanjšanje vplivov na okolje in ohranjanje narave. Energetski pregled. V Sloveniji imamo izredno veliko število mikropodjetij. To so podjetja, kjer manj kot 10 ljudi pokriva vsa področja obratovanja podjetja. To zahteva velik napor in veliko znanja za več področij. Ker ne moremo biti vsi specialisti za vse, je težko dobro poznati vsa področja. Tako v velikem številu podjetij ni človeka, ki bi podrobno skrbel za področje rabe energije in ekologije v podjetju. Posledično je lahko podjetje zelo energetsko in okoljsko neučinkovito. Prvi korak k izboljšanju stanja v takih podjetjih predstavlja tako imenovani energetski pregled. Energetski pregled predstavlja podrobno analizo rabe energije in možnosti za zmanjšanje rabe, kot tudi opredelitev in ovrednotenje konkretnih ukrepov za zmanjšanje rabe energije oziroma povečanje učinkovitosti podjetja. V okviru energetskega pregleda tako podjetje in njegovo vodstvo dobi informacije o trenutnem stanju porabe energije, potencialu za povečanje učinkovitosti, kot tudi konkretne ukrepe, kako doseči te cilje. Izdelovalec energetskega pregleda mora biti strokovnjak, ki dobro pozna področje energetike, proizvodnih procesov, gradbene fizike in ima zadosti pridobljenih izkušenj in referenc. Koraki in postopki pri energetskem pregledu. Po dogovoru o izvedbi energetskega pregleda podjetja in izbiri izvajalca lahko v okviru energetskega pregleda definiramo 4 ključne korake. Prvi je analiza stanja, drugi nabor možnih ukrepov in njihovo ovrednotenje, tretji je predlog najbolj smotrnih ukrepov in četrti predstavitev ugotovitev in napotkov za zaposlene. Na začetku se izvede analiza energetskega stanja in upravljanja z energijo. To zajema zbiranje podatkov o rabi energije, kot tudi podroben ogled podjetja, kjer izdelovalec v spremstvu zaposlenega izvede popis proizvodnih procesov in vseh porabnikov energije, kot tudi izvedbo določenih meritev. Tako izdelovalec dobi podatke o karakteristikah objektov, proizvodnih procesov in zahtevah in pogojih za tekoče obratovanje podjetja. Po izvedenem pregledu in analizi sledi drugi korak, kjer izdelovalec energetskega pregleda v sodelovanju s podjetjem poda nabor možnih ukrepov za zmanjšanje rabe energije in optimizacije procesov. V tem poglavju se navede tako organizacijske kot investicijske ukrepe. Organizacijski ukrepi za podjetje ne predstavljajo finančnih stroškov, temveč le optimizacijo tekočega obratovanja. Na primer, ustrezno krmiranje ogrevalnih in hladilnih sistemov, reorganizacija določenih procesov, ustrezno prezračevanje prostorov in tako dalje. Investicijski ukrepi pa so ukrepi, ki zahtevajo finančne vložke. Na primer, nakup bolj učinkovitih strojev, zamenjava ogrevalnega sistema, izvedba rekuperacije odpadne toplote, uvedba sistema za spremljanje rabe energije in tako dalje. Posamezne obravnavane ukrepe se nato natančno analizira. Preveri se njihova terminska izvedljivost, ovrednotijo se prihranki energije, pridobi se oceno investicije in izračuna vračilne dobe. Na podlagi izračunov se v sodelovanju s podjetjem določi prednostna lista ukrepov za izboljšanje energetske učinkovitosti podjetja. Podjetje od izdelovalca prejme dokument z zbranimi podatki, opisi in izvedenimi računi in predlogi ukrepov, kot tudi navodili za njihovo izvedbo. Energetski pregled predstavlja izhodišče in usmeritev za konkretne korake k izboljšanju stanja. Za njegovo izvedbo se zagotovi, da se podjetje odloči za pravilne ukrepe, ki res pripomorejo k izboljšanju energetske učinkovitosti in prijaznosti do okolja. V okviru energetskega pregleda spada tudi predstavitev pregleda. Ta del pregleda predstavlja zadnji korak izvedbe in je zelo pomemben element, saj je raba energije tako kot doma
tudi v podjetjih v veliki meri odvisna od posameznikov in njihovega prizadevanja. Ugotovitve, načrte in navodila je potrebno zato dobro predstaviti tako vodstvu kot tudi zaposlenim. Kaj se pričakuje od podjetja in koliko stane energetski pregled? Podjetje, ki naroči energetski pregled, mora predvsem zagotoviti podporo izdelovalcev. To zajema omogočitev ogleda podjetja v sodelovanju z zaposlenim, ki pozna procese v podjetju, zagotovitev vseh potrebnih podatkov o rabi energije in surovin, kot tudi predstavitev vseh zahtev in potreb podjetja. Le tako si lahko izdelovalec ustvari dobro sliko o stanju v podjetju in predlaga pravilne ukrepe. Cena energetskega pregleda je odvisna od kompleksnosti pregleda in drugih specifičnih zahtev. Okvirna cena energetskega pregleda znaša med 1000 in 10.000 evri. Pri tem velja omeniti, da se za izvedbo energetskega pregleda lahko vsa mala in srednja velika podjetja potegujejo za subvencije Ekosklada. Subvencija znaša 50% cene energetskega pregleda. Kaj sledi po izvedenem energetskem pregledu? Aktivnosti po izvedenem energetskem pregledu so v veliki meri odvisne od zmožnosti podjetja. Na podlagi izdelanega energetskega pregleda se lahko podjetja potegujejo še za dodatna sredstva Ekosklada za povečanje energetske učinkovitosti. Pri teh subvencijah gre zlasti za zamenjavo določenih energetsko neučinkovitih naprav. Smiselno je, da se podjetje aktivno loti izvajanja ukrepov in še vnaprej v skladu z organizacijskimi ukrepi trudi za zmanjšanje rabe energije in čim manjši vpliv na okolje.